Dr. Branko Lobnikar se je rodil 13. oktobra 1969 v Celju. Študiral je sociologijo na Fakulteti za družbene vede, na Fakulteti za organizacijske vede Univerze v Mariboru pa je doktoriral z področja kadrovskega menedžmenta. Leta 2019 je bil izvoljen v rednega profesorja za področje varnostnih ved. Zaposlen je na Fakulteti za varnostne vede Univerze v Mariboru kot prodekan za raziskovalno dejavnost. Deluje predvsem na področju proučevanja zagotavljanja varnosti, sodobnih pristopov izvajanja policijske dejavnosti, proučevanja integritete in korupcije ter proučevanja radikalizacije in ekstremnega nasilja. Raziskovalno se ukvarja tudi s proučevanjem organizacijskega vedenja s posebnim poudarkom na razumevanju odklonskega vedenja na delovnem mestu. Pomurski akademik dr. Branko Lobnikar je naša nova moč. Smo ga letos sprejeli in je eden tistih članov Pomurske akademije, ki ga je ljubezen pripeljala v naše članstvo. Za voljo svoje žene namreč živi v Pomurje in ne samo, ka živi v Pomurje. Fej smo veseli, ka tudi raziskovalno se je včasih povezal z Pomurjem, konkretno z Lendavov, ki je zdaj doma. In gnjišno predavanje, njegovo gnjišno predavanje na konferenci Pomurske akademije je tudi povezano z zanimivo raziskavo, vezano na okolje Lendave. Sicer pa je Pomurski akademik dr. Branko Lobnikar tudi vače aktiven, je prodekan na svoji matični fakulteti in tudi vaček ga lejko dostakrat smo imeli priliko srečati v medijih, ki je pojasnjivo kakšne stvari povezane z varnostjo, povezane s tistim, kaj je za nas vse važno, za enok na srečo ne nevarno, ki gli od njega pa bomo lejko zvedeli, kaj toliko bolj važno, ko za to se pobrigamo, ko za to poskrbimo in seveda, ko se napravijo tudi marsikere raziskave, kako to, ko imamo, ko nas ne je strah, ko znamo skupaj živeti z drugimi ljudmi, kako to še naprej negovati in kako to, ko bomo imeli naprej ohraniti. Vabim, ko si skupaj pogledamo zanimivo predavanje pomurskega akademika dr. Branka Lobnikara. Analizirali so stopnjo skupnostne povezanosti prebivalcev v večkulturnem okolju. Ugotovitve so nastale na podlagi študije izvedene na vzorcu 407 prebivalcev občine Lendava. V vzorec so bili vključeni občani romske narodnosti, občani madžarske narodne skupnosti, občani slovenske narodnosti ter občani hrvaške narodne skupnosti. Proučevali so skupnostno povezanost, občutek varnosti, stopnjo zaznane kriminalitete in nereda v okolju ter oceno kakovosti stikov prebivalcev s policisti. Rezultati raziskave so zanimivi. Glede vprašanja kakovosti stikov s policisti med posameznimi skupinami ne prihaja do statistično značilnih razlik. Za vsak posamezen vsebinski sklop je bil izračunan indeks v razponu od minimalno 5 do maksimalno 25. Povprečje pa je bilo od 15 pri občanih slovenske narodnosti, 15,45 pri občanih madžarske skupnosti do 15,58 pri občanih romske skupnosti. Najvišje povprečje pri tem vsebinskem sklopu je bilo izračunano pri anketirancih hrvaške narodnosti in sicer 16,81. Pripadniki romske skupnosti so glede percepcije kriminalitete in nereda v svojem bivalnem okolju stanje ocenili najbolje, saj poročajo o najmanj zaznani kriminaliteti in neredu in se statistično značilno razlikujejo od občanov slovenske narodnosti in občanov madžarske narodne skupnosti ter hrvaške narodnosti. Prebivalci madžarske narodnosti v največji meri poročajo o neredu in kriminaliteti v njihovem bivalnem okolju. Strah pred viktimizacijo je največji pri občanih madžarske narodne skupnosti, sledijo občani romske skupnosti, najmanj pa je strah izrazit pri občanih slovenske narodnosti in hrvaške narodnosti. Kljub vsemu pa med temi skupinami glede strahu pred viktimizacijo ne prihaja do statistično značilnih razlik.
So pa razlike ugotovili pri skupnostni povezanosti. Ta je najmanjša pri občanih romske skupnosti, sledijo občani hrvaške narodnosti, potem prebivalci madžarske narodne skupnosti ter občani slovenske narodnosti. Skupnostno se najmanj počutijo povezani Romi, medtem ko med Slovenci in Madžari ne prihaja do statistično značilnih razlik. Skupnostna povezanost je predpogoj, da nek kraj deluje kot dobro povezana skupnost. Za večkulturno okolje je visoka stopnja skupnostne povezanosti način preprečevanja medskupinskih konfliktov. Romska skupnost je dobro integrirana v analizirano okolje občine Lendava. Stopnja segregacije je po analiziranih elementih nizka, zato lahko za romsko skupnost trdimo, da je integrativni del analiziranega okolja. Je pa kljub vsemu romska skupnost še vedno najmanj zadovoljna stopnjo skupnostne povezanosti v občini Lendava. Prebivalce občine Lendava, ne glede na to, kateri skupnosti pripadajo, ni strah, da bi postali žrtve kaznivega dejanja, glede stopnje reda v skupnosti pa so z njo najmanj zadovoljni prebivalci madžarske narodne skupnosti in Slovenci. Tema moje današnje predstavitve je skupnostna vpetost, oklepaj Romov v večkulturni skupnosti, ampak ne iz kulturološkega, antropološkega vidika, ampak z tistega vidika, s katerim se ukvarjam vsak dan. Vsak dan se ukvarjam z zelo enostavno stvarjo, to je varnost, ki pa je temeljna človekova potreba in tudi pravica, ki, če je ni, nič od tega, kar smo danes poslušali, pravzaprav ni mogoča. Ni mogoče razmišljati o besedoslovju, ne o pomembnih litijskih ionskih baterijah, niti o stvareh, ki jih res nisem razumel, verjetno pa zelo koristijo razvoju in dobrobiti človeštva. Govoril bom o varnosti in o tem, kako je skupnost tisti element, ki pravzaprav pomeni osnovo zagotavljanja varnosti in sobivanja. O opredelitvah, ne upam si več reči definiranju, kar so me danes podučili, skupnosti ne bom veliko govoril, razumete pa, da gre za nekaj, o čemer je pel, naša generacija bo to poznala, Tuto Cortunio, ko je pel Unite, Unite Europe. In ko govorimo na koncu o Evropski uniji kot o združbi, o katerih je tudi danes kolega general govoril, je ena od značilnosti te skupnosti zagotavljanje varnosti. Mogoče se ne zavedamo ali jemljemo stvari samo po sebi umevne. Z Evropsko unijo smo dobili najdaljše obdobje brez resnih vojn v Evropi. Skupnost je tista, ki na koncu zagotavlja, da po eni strani člani te skupnosti živijo bogaboječe življenje, ne policija, ne obveščevalne službe. Ljudje, ki živijo kot skupnost, druge ljudi pripravijo do tega, da se voljno podrejajo vrednotam, pravilom neke skupnosti. In skupnostna povezanost je tista, ki je pravzaprav predpogoj za katerakoli druga udejstvovanja posameznika. Skupnost je lahko bolj močna ali pa bolj prosta, kjer potem posamezniki živijo v atomizirani skupnosti. Včasih dajemo primerjavo med urbanim in ruralnim okoljem in tisto, kar je značilnost na primer življenja v New Yorku, je takšna atomizirano sobivanje, tisto, kar živimo pa tu v Prekmurju, je pa močno povezana skupnost. Vendar je tudi Prekmurje
glede tega različno. In okolje, iz katerega jaz prihajam, je z vidika proučevanja skupnostne povezanosti zelo zanimivo, zaradi tega, ker je večkulturno in tam, kjer je več različnih stvari na kupu, lahko pride do dobrega sobivanja, tvorjenja močne skupnosti, ali pa se stvar, če ni primerno upravljanja, razvije tudi v konfliktno situacijo. In vsi mi zelo dobro vemo, kjer imate več kulturne skupnosti, ki ne znajo dobro bivati, se lahko zgodi tisto, kar je lepo prikazano v filmu Lepa sela, lepo gore, ali kar vsi mi poznamo kot razpad Jugoslavije. O tem danes ne govorim naključno, 29. november je nekaj, kar je nekaj časa držalo skupaj in potem, kot kaže, te skupnostne povezanosti ni bilo več, ki se potem lahko v določenih primerih rezultira v zelo krvavih in neprijetnih situacijah, kot je bil na koncu tudi razpad in vojna na Balkanskem polotoku. Če se pogovarjamo o skupnostni povezanosti, potem obstaja več dejavnikov, ki jih lahko proučujemo, na podlagi katerih rečemo, da neka skupnost deluje povezovalno. In več kot je teh dejavnikov, ki součinkujejo skupaj, bolj imate neko povezano skupnost. Ti dejavniki so skupne vrednote in kultura. Določeno skupnost definirajo tiste stvari, ki jih ljudje jemljemo za skupne in jih vrednote razumemo kot merilo, kaj je prav in kaj narobe, hkrati pa vrednote vedno ljudje jemljemo kot nekaj pozitivnega. In to opredeljuje našo kulturo. Kultura je nujna, zato da se sploh razvijamo v to, kar danes smo, homo sapiens sapiens, namreč, ko se ljudje rodijo, rabijo podaljšano interakcijo z že inkulturiranimi posamezniki, kjer potem to ponotranjimo zaradi tega, da pride do tistega, kar imenujemo inkulturacija, če ste antropolog, ali socializacija, če ste sociolog. Naslednja stvar je družbeni red in družbeni nadzor. Ne zaradi tega, ker sem po osnovni izobrazbi policist in prihajam s fakultete za varnostne vede. Zaradi tega, ker je dejstvo, da je red osnova vsakega delovanja. Odsotnost reda pomeni kaos, entropijo, propad. Zaradi tega tako v poslovnem svetu, kot v našem sobivanju, red pomeni osnovo tistega, kar se potem razvije v čas, ki ga bomo zdaj začeli uživati, to je adventni čas, čas sobivanja, čas uživanja in tako naprej. In skupnost je tista, ki pravzaprav vpliva na to, kako kakovostno mi znamo sobivati in kako posamezni člani neke skupnosti v zameno za dobrobit, ki jo dobimo, da smo pripadniki skupnosti, upoštevajo pravila. Še enkrat ponavljam, skupnost je tista, ki pravzaprav izvaja policijsko dejavnost, ne inštitucije formalnega družbenega nadzora na zdravje. Solidarnost in majhne socialne razlike, skupnost rabimo, ko rabimo pomoč. In ljudje ves čas rabimo pomoč in rabiš nekoga, na katerega se obrneš, da rečeš, a mi posodiš Jurija, a mi popaziš otroka, a lahko vzamem nadzemeljske rastline, se pravi solato na tvojem vrtu in tako naprej. Se pravi, skupnost je tista, ki jo rabimo tudi za sobivanje. Socialne mreže, ljudje smo, poleg tega, da smo biološka bitja, tudi socialna bitja. Rabimo odnose, eni več, drugi manj, introvertirani posamezniki imajo 2-3 dobre prijatelje, pa jih še tukaj odnosi z njimi malo utrujajo, ampak jih imajo in v njih uživajo. Ekstrovertirani posamezniki ne pa grejo obvezno potem tudi na akademski ples zaradi tega, ker šele takrat se bo v njih zbudila vsa ta energija in ustvarjalnost in tako naprej. Vendar so odnosi pomembni in mi socialne mreže
tvorimo v skupnosti. In veste, jaz, ki se zelo veliko selim po deželi Kranjski, vedno prihajam v neko novo okolje, vedno rabiš kakšno leto, da imaš prve 3 ali 4 prijatelje, s katerimi spiješ prvi špricar, oziroma v našem primeru fröč, in potem ugotavljaš, kako so te stvari pomembne. In to potem vpliva tudi na identifikacijo s kraja. Gesen Prekmurc, so rekli moji sošolci iz Čerenšovc, kolega bo šel takoj nazaj na Štajersko, jaz sem pa Savinjčan. Mi imamo zelo podobno izgovorjavo kot Idrčani. Salato bom idu in tako naprej. In ta skupnost te tudi pomembno tvori tvojo identiteto. To je teoretično opredelitev skupnostne povezanosti, ki pa jo seveda potem lahko umestimo v koncept varnosti. To je tisto področje, kjer sem bolj kot na antropologiji doma. Skupnostna povezanost je eden od dejavnikov, ki pomembno vpliva na to, kako so ljudje varni in še bolj na to, kako se počutijo varni. Moj profesor socialne antropologije Stane Južnič me je naučil, da sploh ni važno, kaj je res, važno je, kaj ljudje verjamejo, da je res. In naš občutek varnosti je enako pomemben kot dejanska varnost. Hvala Bogi, če sobivata skupaj, vendar tudi naš občutek varnosti je pomemben zaradi tega, ker to, kako mi svet dojemamo, tako se tudi obnašamo, vedemo, vpliva na naše vedenje. In ko govorimo o skupnostni povezanosti, ta pomembno vpliva na strah pred viktimizacijo. Strah pred viktimizacijo je strah, ali se ne bo kaj slabega zgodilo. Na skupnostno povezanost vpliva tudi percepcija kriminalitete in nereda. Skupnost biva tam, kjer je red, tam, kjer ni reda, kjer se vi bojite, da boste postali žrtev kaznivega dejanja, se vi umaknete v zasebnost, v svoj prostor, ponovadi je to stanovanje, ali pa se celo odselite. In kakovost stikov policistov z ljudmi je tudi eden od pomembnih dejavnikov. Zakaj? Zaradi tega, ker policisti delujejo z vidika varnosti tako kot gasilci pri požarni varnosti. Kadar je ta naša varnost ogrožena, takrat so policisti naši najboljši prijatelji. Drugače jih načeloma ne maramo, kar je samo po sebi umevno, in jaz, ko se pogovarjam s policisti, jim rečem, če hočete, da vas imajo ljudje radi, ne smete biti policisti, bodite, kaj pa jaz vem, duhovniki ali zdravniki, bolj pogosto. Ampak načeloma vsi ti trije dejavniki skupaj sobivajo. Zdaj, jaz sem tudi raziskovalec in vsako stvar, ki jo poskušam teoretično opredeliti, jo moram znati tudi zmeriti. Vsej nauč ali pa celo malo bolj natančno, in skupnostno povezanost se da meriti, oziroma vse te 4 elemente, ki sem vam jih prej povedal, se da meriti, in seveda smo to stvar tudi merili tako v Lendavi, rezultate bom prikazal v nadaljevanju, kot tudi na območju Slovenije. In merski inštrument, s katerim meriš skupnostno povezanost, mora biti takšen, da ga slehernik razume. Tako kot je kolegica s slikami okrog hodila pa rekla, kako se temu reče pri vas, tako smo mi postavili trditve, s pomočjo katerih smo na Likertovi lestvici od 1 do 5, potem, ko smo jih sešteli skupaj, dobili neko stvar, ki smo jim mi rekli skupnostna povezanost, merili smo jo pa s 5 trditvami, kot so bile, naprimer, če bi zbolel, ali lahko računaš na koga, da bo šel za tebe v trgovino ali lekarno, če ti ni doma, ali se lahko zaneseš na soseda, da ti bo poberal pošto, ker si na morju, da vlomilci ne bodo vedeli, da je stanovanje prazno, ali bi mi posodil 25 evrov, ali skupaj z kolegi in kolegicami iz soseske stopite skupaj in skidate sneg, ali pokosite zelenico, in ali v svojem okolišu poznaš dovolj ljudi, da bi jih lahko prosil za uslugo. To smo merili od 1 do 5, večja številka,
večja skupnostna povezanost in tukaj vidite tudi, kako smo izvedli to raziskavo. V vzorec smo vključili Madžare, Rome, Slovence, Hrvate, glavne narodne skupnosti oziroma skupine prebivalcev Lendava, lahko bi tudi kakšne prišleke, kot sem jaz, ampak takih je premalo, da bi jih lahko vzeli v vzorec. Zmerili smo, Cronbach alfa je bil velik, zadosten velik, kar pomeni, da je ta merski inštrument, s katerimi smo stvari merili, dejansko veljaven in tukaj so glavni rezultati. Za vsako od teh stvari smo lahko ugotovili, kako je prisotna in kar se tiče skupnostne povezanosti, lahko ugotovimo, da med tremi skupinami, ki živijo v Lendavi, ne prihaja do statistično značilnih razlik, se pravi med Slovenci, Hrvati in Madžari. Od 5 do 20 je možni rezultat 17, kar pomeni visoka stopnja skupnostne povezanosti. Tudi pri Romih je visoka, skoraj 15, vendar je statistično značilno nižja. In če se pogovarjamo o redu, o zagotavljanju varnosti in te stvari, je to eden od elementov, ki ga lahko načrtovalci uporabijo, ko se pogovarjajo o tem, kako stvar urediti. In ker sem veliko časa porabil za koncept, so tukaj potem rezultati, ki so zapisani ali bodo zapisani tudi v članku in lahko stvar potem tudi kasneje preberemo. Uporabimo pa lahko te rezultate na različne načine. Tisto, kar se moramo zavedati, je, da je lokalna skupnost tista, ki je odgovorna za zagotavljanje varnosti. S pravno-formalnega vidika, kolega pravnik bo to vedel, lahko potrdil, je v približno 38 zakonih zapisano, zakaj vse je župan in lokalna skupnost odgovorna pri zagotavljanju varnosti. Od varnosti v cestnem prometu, javnega reda in miru do kakovosti vode. Kar pomeni, da je lokalna skupnost tista, ki pomembno vpliva na dejavnike zagotavljanja varnosti, hkrati je pa edina, ki lahko zares vpliva na skupnostno povezanost. Policisti ne bodo hodili v krog in prosili ljudi, da se držijo za roke in pojejo spodbudne pesmi. Stvar lokalne samouprave in deležnikov lokalne samouprave je, da zagotavlja skupnostno povezanost. Zaradi tega so takšni rezultati raziskav oziroma takšne raziskave lahko dober vhodni parameter, s katerimi potem lahko zagotavljamo boljši, bolj kakovosten, predvsem bolj varen jutri. Župan in občinski svet sta tista, ki lahko najbolj vplivata na razvoj programov, ki krepi skupnostno povezanost. Vključevalni programi, ki vključujejo vse skupnosti, preprečujejo medsebojno oddaljenost posameznih skupnosti in s tem tudi odpravljajo vzroke za nacionalno motivirane konflikte. Občina lahko preko občinskega plana varnosti močno vpliva na stanje reda v skupnosti in tako zagotovi višjo kakovost bivanja prebivalcem nekega okolja. Policijska postaja mora načrtovati aktivnosti v okviru policijskega dela v skupnosti, s katerim pomembno vpliva na nižanje strahu pred kriminaliteto pri prebivalcih. Na podobnih področjih raziskuje ob pomurskem akademiku dr. Branku Lobnikarju še pomurska akademkinja dr. Katja Eman.